A imam jaz L glavo? Ne, nimaš. Ne, zdaj to on švic, da je to čelado, katero jaz hočem probat. Ja, imam L možgane, jo vidiš? You can call me stupid. Sonce je, ponedeljek je in nasmejan sem, lej, do šest. Nam z Blažom se lihra začela sodelovanjem s Harley Davidsonom. Lej, Blaž je lihra končal z njegovim spitom za motor, jaz še nisem sicer dobro začel, ampak bo zdaj lahko vozila najboljše motore na trgu in ker je liham zdaj že sedmi teden od moje operacije, mislim, da je čas, ker sem ravno iz fizioterapij, da dam jaz tale čevel dol in stopam na nogo, da vidimo, koliko delc sem. Če se lože premikam. Nam rekel, da sem lih vse in boltno, ampak so pa prvi začetki. Small step for a man, a giant leap for mankind, nam rekel, no, ampak počutim se dosti suvereno na dveh nogah. Tako da, yes! Dobar dan. Dobrodošli u Harley Davidson Ljubljana. Ljudje pravijo, da ko kupaš Harleyja, se šele začne. To se pravi, takrat se začne dogajati prilagajanja motorja lastniku, to se pravi njegovim osebnim potrebam, željam, malo da ne fantazijam. In vse to pri nas lahko izpolnimo. Še na hitro tocaj predstavil, šop. Baš je pa tudi lihkar pršil, ker bi pa še ravno snemal. Ker ti si kar pancer zgubil. Ja, ne sem to, zgubil še hodim. Si videl to, prvi koraki narejeni, pa Harley Davidson. Ti te me rečeš joj. Ja, dobro, zdaj bom vsaj za tamo, štancam. Bra, ne morem verjeti. A si že kaj ne gledam? Ah, to ma hitro. Jaz vem, da bo Blaž tole vzel. Še skrim ta cajt. Ti si nam pokape skril. Slišim, pa vidim. Tak, krokodil Dundee. Hudo. Ne. Ne, ful kape na sido. Sicer bi nosil kape z veseljem. Sem zgledam tak. No, God, please, no! No! Pač ne. Moj plan je nabrati vse stvari, ki so dobre pred Blažom. Dva XL. Tak bolj, ki pa spet nisem. Jo ne, nič ti veliko nič, sem mi ti vse pobral. A imam jaz L glavo? Ne, nimaš. Ne, zdaj to on švic, da je to čelado, katero jaz hočem probat. Ja, imam L možgane, jo vidiš? Malo ti je prevelka. Malo prevelka? Ja, mi je prav.
Kaj pa hude rukavice? Zdaj mora pa tako kup nas je spraviti, probat, ne? Zdaj dobro gre. Ja, vem, zgledam kak kmet, se preblačam na tleh, srešta cune, sem, to je edina šansa. Zaenkrat še kar ne upam čist prijetno gor stopati na noga. To so fajn slače. Imajo žepe, katere daš lahko ščitnike potem za noge. Da, to je sram, da je definitivno met, ker verjetem znam past. Road. Truck on road? Truck on road. Ok, truck on road imamo, kar pomeni, da so vsi te možni motori usporejeni, imaš možne testne vožnje in se lahko pač poskusaš, kjerkoli želiš in se nekaj novega učiš. Drugo pa najdeš neko novo igračko, katero hočeš voziti. Njihov slogan za današen dan ali pa tale podvig je pa Screw it, let's ride. You can call me stupid. Yes, you can call me cheap. You can say I'm lazy. To še Tomaža, sabo pripravljala, naredimo še par dobrih fotk, tako da... Norele je že pripravil. No, sreča malo pa, da danes delava dejansko z motorjem, katerega bo dobila, oziroma pač ista edicija. Trenutno je sicer 107, najem bo 114, se pravi bo malenkost močnejši. Ja, tisto je 1800 kubično, dobrih 90 ton, orang stroj, za orang moške. Pertik za to lokacijo, gremo počas nekam še naprej narediti. But when it comes to her, you better keep it sealed. Don't you dare say a single word, or I will strike you where it feels. You think that using her would get to me, and if you're right then you're in trouble deep. Cause I will break my heart, no I won't wait. You're in trouble. Pa smo se pripravili na drugo lokacijo, zdaj smo v Prkozovcu, v garažni hiši, naredimo še par fotk tukaj na tem nizkem stropu, da vidim, koliko skočem. Tako da ja, Tomaš je že ready, da smo še stilistko sabo. Deklica iz ozadja. Deklica za vse. Hvala. A make-up is ti? Škaj? Faj smo naredili par fotk, par videov, sprobali smo dejansko motor, katerega dobiva v kratkem. In to je nepozabna izkušnja. Super, res.